imenu Očita in Sina in Svetega Duha. Amen. Mir z vami. In s tvojim duhom. Preozvišeni gospod nadškof, sobratje duhovniki, sestre in bratje, prisrčno dobrodošli ob romarski maši v čast godu svetega Jožefa, zavetnika slovenskih dežel, družin in vsega tistega, kar je nam kot narodu in tudi kot katoličanom, kot vernim sveto. Veselim se, da smo lahko skupaj zbrani ob gospodovi mizi, še posebej v prazniku, ko bo prvič v tej cerkvi blagoslovljen tudi prvi tak kip, začasni kip svetega Jožefa. Hkrati sem vesel in tudi pozdravljam med nami posebej tudi trzinske farane na čelu s gospodom župnikom, gospodom prodekanom Boštjanom Gučkom, ki so darovali ta kip. Jezus nas uči darovanja, zato, gospod nadškof, sem vesel, da boste vi predsedovali darovanju te mašne daritve. Res prisrčno dobrodošli. Dragi bratje in sestre, v začetku te svete daritve priznajmo Bogu, da potrebujemo njegovo bližino, njegovo usmiljanje, prosimo ga za odpuščanje, da bomo vredno obhajali to sveto skrivnost. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto Devico Marijo, za angele in svetnike in tudi vas, prosite za me, Boga nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Vsemogočni Bog, prve začetke odrešenja človeškega rodu, si zaupal zvestemu varuhu svetemu Jožefu. Tvojo cerkev naj po njegovi priprošnji vedno ohranja in dopolnjuje skrivnost odrešenja. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Jeremija. Gospod, ti si mi razodel in tako sem to zvedel. Takrat se mi pokazal njihove spletke. Bil sem kakor krotko jagnje, ki ga peljajo v zakol. Nisem vedel, da so kovali zle naklepe proti meni. Pokončajmo drevo z njegovim sadom vred
in iztrebimo ga iz dežele živih, da se ne bo več omenjalo njegovo ime. Gospod, med vojskami ti sodiš pravično, preizkuješ obisti in srca. Daj, da vidim, kako se boš maščeval nad njimi, zakaj tebi sem zaupal svojo pravdo. Poslušali smo Božjo besedo. Gospod moj Bog, k tebi se zatekam. Gospod moj Bog, tebi se zatekam, odmi me mojih preganjavcev in me reši, da me kdo ne zgrabi ko lev, raztrga in me nihče ne reši. Gospod moj Bog, tebi se zatekam. Prisodi mi pravico po moji pravičnosti in po nedolžnosti, ki je v meni. Končaj zlobo brezbožnih, pravičnega pa ukrepi, ti pravični, ki preizkuješ srca in obisti. Bog je moj varuh, rešuje vse, ki so pravega srca. Bog je pravičen sodnik, vsak dan grozi tistim, ki se ne spreobrnejo. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slavaj mi, Ko so nekateri iz množice slišali Jezusove besede, so govorili, on je zares prerok. Drugi so rekli, to je Kristus. Nekateri pa so govorili, menda vendar Kristus ne pride iz Galileje. Ali ne pravi pismo, da pride Kristus iz Davidovega rodu in iz mesta Betlehem, kjer je bil David? Nastal je torej zaradi njega med množico razpor. Nekateri izmed njih so ga hoteli prijeti, tudi nihče ni stegnil rok po njem. Služabniki so se vrnili k velikim duhovnikom in farizejem in ti so jim rekli, zakaj ga niste privedli? Služabniki so odgovorili, nikoli noben človek ni tako govoril. Farizeji so jim odgovorili, ste se mar dali tudi vi preslepiti? Ali je mar vero vanj sprejel kdo izmed voditeljev ali izmed farizejev? A ta drhal, ki ne pozna postave, prekleti so. Nikodem, ki je bil prej prišel k njemu in je bil enin izmed njih, jim je rekel, ali mar naša postava koga sodi, če ga prej ne zasliši in ne pozve, kaj dela? Odgovorili so mu, kaj si tudi ti iz Galileje? Preišči in spoznaj, da iz Galileje noben prerok ne ostane. In odšli so vsak na svoj dom. Kristusov evangelij. Hvala Kristus.
Spoštovani gospod župnik Aleksander in vsi dragi dekanijski duhovniki z arhidiakonom Andrejem in prodekanom Boštjanom, draga ministrantska skupina, predstavniki vseh drugih ministrantov, dragi pevci, drugi bogoslužni sodelavci, dragi bratje in sestre. Kot smo slišali v uvodnem pozdravu gospoda župnika, je danes več razlogov za praznovanje. Bližnji praznik župnijskega zavetnika svetega Jožefa, ki je hkrati, kot smo slišali, tudi zavetnik slovenskih dežel, zavetnik družin, in danes bi vas povabil, da ga vsi mi tudi naredimo za zavetnika naše vere, za zavetnika našega odnosa do Boga, na poseben način za zavetnika našega odnosa do odrešenika, do gospoda Jezusa Kristusa, ki tudi v tej župniji izpolnjuje svojo obljubo, da bo ostal svojimi vse dni do konca sveta. In naj nam pomaga, da bomo v resnici postali njegovi. Blizu smo namreč velikemu četrtku, dnevu, v katerem je Jezus postavil Evharistijo in postavil duhovništvo. In takrat je uporabil za skupnost, ki je bila okoli njega, čisto posebno besedo. Ponavadi smo navajeni, da jih poimenujemo z učenci, da jih poimenujemo z dvanajsterimi, da jih poimenujemo z Kristusovim spremstvom. Jezus pa je v večeru velikega četrtka uporabil besedo oziroma evangelist svoji, moji, svojim, ki so bili na svetu, je izkazal ljubezen do konca. Svojim. Nič več opisani z neko splošno besedo, poslani, tisti, ki se učijo, apostoli, učenci, ampak moji. In zato prosim svetega Jožefa, naj pomaga naši veri, da bomo tudi preko današnjega celodnevnega češčenja, preko tega romanja, za vse tiste, ki ste preromali od drugod, v resnici postajali njegovi. Da za nas ne bo značilno neka služba, niti ne neka podrejenost, ampak odnos, bližina, domačnost z našim gospodom Jezusom. In lahko kar vsak sam pri sebi začne premišljevati, koliko je moja vera zares domačnost z gospodom Bogom, ampak ta domačnost se ne prevaja na ti, da smo z gospodom Jezusom na ti, bi rekel ne. Ta domačnost se prevaja v ljubezen. Da zanj živimo, ne samo, da v njem živimo, se gibljemo in smo, ampak tudi zanj živimo, zanj delamo, zanj smo. In zato se mi zdi tako primerna Božja beseda za današnji dan, ta, ki smo jo pravkar slišali. Čeprav se morda zdi nekoliko nenavadno, da o praznovanju svetega Jožefa in celodnevnem češčenju poslušamo o Jeremijevi besedi, ki napoveduje krotko jagnje, ki ga peljejo v zakol, o zleh na klepih, o pokončanju drevesa sado. In vendar nam mora o poslušanju teh Jeremijevih besed
močno priti pred oči in v srce Jezusova beseda, v kateri slavi očeta, ko pravi, slavim te, oče, gospod nebes in zemlje, da si to razodel mali. Za Jude je bil Jezus z vsem, kar se je mu zgodilo, pohujšanje. In zato so ga zavrnili. Za pogane je bil Jezus nespamet, norost. Zato so se posmehnili. Za nas pa pravi Pavel, ki verujemo, Božja moč in Božja modrost. Nam, ki dovolimo Bogu, da nam razodene stvari, ki so modrim in nerazumnim prikrite, ki znamo v zrnu posajenem v zemljo videti veličino življenja in ne grozo konca. Začetek nove žetve, začetek kruha življenja in ne propad. Ampak zato je treba dovoliti Bogu, da postane naša modrost. Da On postane naša modrost. To bo zahtevno. Redko kdaj, da bi se kdo pritožil, da ni modr. Mi se pritožujemo, da nimamo tega, onega, tretjega. Ampak, da nismo modri, tega pa ne slišimo. In vendar je potrebna velika ponižnost, velika majhnost. Z drugo besedo, kako pravi Mati Terezija, je potrebna velika stvarnost, velik realizem, da znamo priznati, potrebujem Božjo luč, potrebujem Božje razsvetljenje, potrebujem Božjo modrost, da bom mogel skozi ta svet hoditi in živeti kot otrok luči. Zato prisluhnimo Jezusovi besedi v današnjem evangeljskem odlomku po Janezu. Ta odlomek je tako za tisti, ko je Jezus zbrani množici v templju povedal, pridite k meni, jaz vam bom dal žive vode, odžejajte se pri meni. In zaradi tega so veliki duhovniki in voditelji ljudstva naročili določenim ljudem, naj gredo in ga primajo, ker dela strah, ker dela razdor med ljudstvom. In ko so se ti vrnili, so prišli praznih rok, ne pa praznega srca. Še so v tempelj z naročilom pripelitega odhajali v službi sovraštva, nasilja, so se vrnili z neizpolnjenim naročilom, pa vendar obogateni s spoznanjem gospoda Jezusa. In njihov odgovor, ko so jih vprašali, zakaj ga pa niste prejeli, je bil, nikoli noben človek ni tako govoril. Niso rekli, Mesija je. Niso rekli, Božji sin je. Ne. Ampak so spoznali in priznali njegovo veličino in jo sprejeli. Nikoli noben človek ni tako govoril. In zato, dragi bratje in sestre, smo tudi mi povabljeni, da gremo iz zelo različnih situacij, iz zelo različnih položajev, iz zelo različnih notranjih razpoloženj, vedno znova k Jezusu in njegovi besedi. Iz njegovega osrčja
bodo tekle reke žive vode. In v Stari zavezi so te reke žive vode razumljene kot Božja beseda. Jezus pa govori o delovanju duha, ki teče iz njegove velike noči, ki teče iz njegove smrti in iz njegovega vstajenja. Za vse tiste, ki so pripravljeni piti iz te reke žive vode. In zato, dragi bratje in sestre, vas povabim, da morda tudi ob novem katoliškem prevodu svetega pisma, ki smo ga dobili ta teden, poživimo svoj odnos z Božjo besedo. Pijmo iz tega studenca. V tem studencu iščimo odgovore na različna vprašanja, ki se nam pojavljajo. V tem studencu iščemo odgovora na vprašanja, ki nam jih zastavljajo drugi. V tem studencu iščemo notranjo trdnost, da bomo zmogli vzdržati takrat, kadar bomo doživljali nasprotovanje ali pa morda celo zasmeh, da ne rečem preganjanje. V tem studencu dobimo potrebne moči za to, da bomo vzdržali takrat, kadar bomo začutili notranjo negotovost, notranjo šibkost, kadar bomo začutili dvom. Iz njegovega osrčja tečejo reke žive vode. Zato zajemajmo v tem studencu in živimo iz njega. Kajti, nihče ne bo prišel iskreno, s pripravljenim srcem, Gospodu Jezusu, ne da bi odhajal spremenjen. V tem postu smo srečali Nikodema, skrivača, prestrašenega poštenjaka. Človeka, ki je bil takšen, kakršen smo mi. Za nas je vedno strašno pomembno, kaj o nas mislijo ljudje. Kaj bodo rekli ljudje? Nikodem se je skrival zaradi tega, ker je bil prestrašen. Kaj bodo rekli ljudje? Po pogovorih z Jezusom ni kar nenadoma vsem spremenil svojega življenja. Postajal je pa pogumen. Postajal je možat. Smo slišali, ko so farizeji in veliki duhovniki govorili proti Jezusu in proti ljudem, ki so Jezusa sprejemali, je Nikodem povzdignil svoj glas in jih spomnil na pravila, ki veljajo med njimi. Ali mar naša postava koga sodi, če ga prej ne zasliši? Nikodem, skrivač, ki si upa povzdigniti glas. In na koncu, na Kalvariji, spet Nikodem, ki je k Jezusu začel prihajati v temi, pride v tisto sršenje gnezdo, prinese zmes mire in naloge, aloje, da skupaj z Jožefom iz Arimateje mazilita Jezusovo truplo in ga pripravita za pokop. Poglejte, kaj stori Jezusova bližina iz tistega, ki pride k njemu. Ne, ker je tako zelo dober, ampak ker je pripravljen poslušati. Nikoli noben človek ni tako govoril. Zato povabljeni k Jezusu, povabljeni k njegovi besedi. Ne ob vseh drugih besedah, ki brnijo v našem času in v našem ozračju, v nas vedno živi tudi Jezusova beseda. In Jezusova beseda nas bo vodila k maši. K njegovemu čudežu ljubezni, ki se ponavlja
vse dni do konca sveta, kakor je sam rekel. Njegova beseda bo nagnila našo koleno, da bo pokleknilo pred najsvetejšim, da ga bo počastilo, da si bo privoščilo čas za nekaj trenutkov z njim. Biti v njegovem soncu, uživati njegovo bližino in pogled. In s tem se vračam k svetemu Jožefu. Človek, ki je imel svoje načrte. In ko mu je Bog te načrte prekrižal z nosečnostjo njegove zaročenke, je začel delati drugačne načrte. Ampak ušesa njegovega srca so pa ostajala odprta. In ko mu je Bog spregovoril, ni ugovarjal, ni utemeljeval, se ni naredil gluhega, ampak je vstal in storil to, kar mu je naročil Bog. In tako je postal varuh Božjega sina, skrbnik Božjega sina, varuh svete družine. Tako je postal vzgojitelj Jezusa Kristusa. Za Jezusa so rekli, kaj ni to tesar? Odkot tesar? Jožefa. Pri Jožefu se je naučil tesarjenja. Pri Jožefu je rastel v odraslega moža. Pri Jožefu se je naučil odnosa do Marije in vseh drugih žena, ki so vstopale v njegovo življenje. Da ni bilo v njegovih besedah in ne v pogledu obsodbe, ne zavračanja, ampak usmiljanje in sprejemanje. Pri Jožefu se je učil in tako se tudi mi učimo pri Jožefu. In kot sem rekel, prosimo ga, naj postane danes na poseben način varuh naše vere. Da bo močna in trdna. Da bo zdržala viharje sveta, ki bodo preizkušali njene korenine. In da bo dala sadove, ki bodo rasli iz poslušanja in iz bližine z Gospodom Jezusom. Amen. Nebeški Oče, v zaupanju v Tvojo bližino, ki nam jo izkazuješ skozi ves čas odrešenja, prihajamo pred Tebe svojimi prošnjami. Za Božje ljudstvo ne se nikoli ne ustraši stiske in preganjanja zaradi Evangelija. Za državne voditelje naj se zavzemajo za pravičnost in sožitje ter tako služijo resnici. Za vse, ki iščejo odrešenje zunaj krščanstva, naj se po Tvoji milosti vrnejo k Tebi. Prosimo Te, usliši nas. Za tiste, ki se izgubljajo v strasteh in uživaštvu, naj zopet najdejo pot k Božjemu življenju. Prosimo Te, usliši nas. Ob prazniku zavetnika župnije Te prosimo, Gospod, za blagoslov vseh, ki tukaj prebivajo, vseh, ki se tukaj zbirate, da bi pod plaščem svetega Jožefa varno hodili po poti večnosti. Prosimo Te, usliši nas. Prosimo Te za vse, ki umirajo za sveto vero, naj bo njihova smrt seme za nove duhovne poklice. Prosimo Te, usliši nas. Nebeški Oče, ki z naklonjenostjo ostajaš blizu tem, ki Te prosijo, usliši naše prošnje, v katerih Te prosimo za tisto, kar v resnici potrebujemo, čeprav tega ne znamo povedati.
Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Molimo, bratje in sestre, naj Bog, naš dobri oče, sprejme to daritev. Nebiški oče, sveti Jožef je zvesto služil tvojemu edinorojenemu sinu, ki ga je rodila devica Marija. Naj tudi mi s čistim srcem služimo Tvojemu oltarju, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. I s Tvojim duhom. Kvišku srca. Zahvalimo se Gospodu
нашему Богу. Примирно и с величавно, да се ти видно и повсуд захвалюємо. Господь святи Отче всемогучний и вечный Бог, обчещенью святого Йозефа те повеличуємо. Славимо и хвалимо. Он є правичний муж, кі сіга дав за жіні на девішки Божії і матері, звістин мудрий служабник, кі сіга поставив за поглаваря святих і дружини. Како роче є даровав Твоєго мочі Святого Духа спочитого єдинороєнного Сина, Ісуса Христуса, нашего Господа. По Нем Твоє величество хвалио ангели, молио и святе споштованию, славио Сине Небишки звори. Просимо, спрейми з ними туди нашого хвальницо, ко заупного поємо. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetosti. Zato po sveti prosimo po svojem duhu te darove, da nam postanejo telo in kri našega Gospoda Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno utrpljenje, je vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi. To je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere. Y'all.
noče spominjamo se Kristusove smrti in ustajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas Sveti Duh po prijemu Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo vsi eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, s popolnijo ljubezni, skupaj z našim papežem Frančiškom, našim nadškofom Stanislavom, pomožnim maškofom Antonom in Francem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se, Gospod, naših bratov in sester, ki so zaspali v upanju na ustajenje, in vseh ljudi, ki so umrli v Tvoji milosti, in jim daj, da bodo gledali Tvoje obličje. Prosimo Te, usmili se nas vseh, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo Devico Marijo, z apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni in Te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. O Kristusu, s Kristusom in pri Kristusu, Tebi vsemogočnemu Bogu tu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava, na vse vike veliko. Ker smo Jezusovi, zato molimo, kakor nas je naučil sam Gospod Jezus Kristus, da smemo reči Bogu Oče. Oče naš, ki si v nebesi, posvečen bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh, in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom, in ne uvedi nas v kušnjo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Tvoje Kristo, Tvoje slavi. Gospod Jezus Kristus, Ti si naš mir in naša sprava, ker si trpel in umrl za nas. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje cerkve. Trdi jo v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se izpolni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Gospodov mir bodi vedno z vami. Kadarkoli smo dva ali trije zbrani v Gospodovem imenu, tam sredi je On med nami. Prav je, da se teh lepih trenutkov veselimo in si zato tudi sedaj izrazimo to veselje in spoštovanje in mir. Glejte,
jagnje Božje, ki odjemlje grihe sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš meni, ampak reci te besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na njegovo gostijo. Thank you.
molimo. O Bog naš Oče, ob slovesnem praznovanju svetega Jožefa si nas nasitil s hrano s tega oltarja, ohranil nas svoje darove in nas vedno brani in varuj, ker smo tvoja družina, po Kristusu našem Gospodu. Spoštovani gospod nadškof, sedaj pa ena čudovita zadeva, ki jo gotovo vsi čakamo. Najprej pa povabim gospoda prodekana iz Trzina, da nam nekaj o kipu prebere. On je tak fajn zgodovinar, ki bere tako, da ga piše tako, da ga vsi razumemo. Prosim. No, prav je, da kakšno malenkost vemo, če se da, da ne bo samo kip tukaj na sredi cerkve in ne bomo nač vedli, tako imamo eno prilogo k tej darilni pogodbi. Viktor Kragelj je bil duhovni pomočnik v Trzinu, živel med leti 1883 in 1951, v Trzinu je bil pa med leti 33 in 38, torej tik pred drugo svetovno vojno, in je takole zapisal v kroniko. Ko so leta 1901 delali pri državni cesti nov most, to je par Grekcu, tam, kjer je bila tudi bitka za osamosvojitev Slovenije, zato, da bi odstranili ovinek, so morali podreti znamenje oziroma kapelico Matere Božje, ki je stala onstran ceste na Malem Gričku. Pri tem znamenju so se Trzinci radi zbirali k skupnim molitvam, zlasti v mesecu Majniku, k zasebni skupni praznički pobožnosti, k šmarnicam. Ko so začeli kapelico podirati, so odnesli Marijin kip k orlu, kjer se še vedno nahaja. Za stavbo je dobila občina odškodnino 600 kron. Že tedaj so se Trzinci odločali postaviti novo, lepšo in veličastnejšo kapelo blizu onega mesta, ki je bila dozidana, in po slikarju Blazniku iz Iga za 60 florintov poslikana leta 1908. Na zunanji zadnji steni je naslikan Kristus na križu, na steni obrneni proti Trzinu sveti Florijan, na strani obrneni proti Ljubljani pa sveti Trije kralji, in po teh je dobila nova kapela svoje ime. Za notranjščino so nabavili kip škapulirske rožnovenske Matere Božje, ki so ga 11. oktobra 1908 popoldne v Trzinski cerkvi blagoslovili in potem v slovesni procesiji prenesli v novo znamenje, ki je stalo 1400 kron. Dne 8. maja 1910, na 6. po velikonočno nedeljo, je župnik Preša v kapeli svetih treh kraljev blagoslovil kipa svetega Jožefa in svetega Antona, katere so postavili ob stranske stene kapeline notranjščine. Konec citata. Za kapelico so tudi drugod pobirali darove. Podatki so omenjeni tudi v kroniki župnije Mengeš. Kapelico so podrli po drugi svetovni vojni leta 1947. Temu rečemo vrednote NOB, ko boste še večkrat slišali. Na poti je bila predvsem krajevnim političnim veljakom, ne glede na to, da je bila ena najlepših kapelic v okolici. Sploh so kapele svetih treh kraljev zelo redke, eno boste videli na suši pri Železnikih, sicer pa skoraj ne obstajajo več. Kapelica je bila dovolj umaknjena, tako da pri širjenju ceste ne bi bila na poti, kar je razvidno tudi iz katastrskih map in osebnih pričevanj. Da bi rešili, kar se je v danih razmerah rešiti dalo, so kipa preblažene rožnovenske Matere Božje in svetega Jožefa preselili k Fingratovim, to je k družini Trojanšek. Hiša je bila, oziroma je blizu starega gasilskega doma v Trzinu. Očeta Janeza Trojanška je nagovoril Fajdigo oče, Nace Perne, naj shrani kipa, saj se je sam z družino takrat preselil v Črnuče. Tako je pričala Marija Kepic, hči Janeza Trojanška. Po nekaj letih jih je župninski upravitelj v Trzinu, Felix Zajc, prenesel v zakristijo. Ko se je uredila učilnica in župnišče v Trzinu v drugi polovici 70-ih let, pa so kip svetega Jožefa prenesli v župnišče,
ki prožnovenske matere Božje pa so dali v nišo v depali kapeli v Župnijski cerkvi, kjer smo ga ob stoletnici 2008 obnovili in blagoslovili. Blizu te kapelice je bila tudi bitka v vojni za osamosvojitev leta 1991. Iz tega razloga so nekateri napačno sklepali in navajali, da je bila podrta v vojni za samostojnost, kar po vseh zgodovinskih podatkih absolutno ne drži. Danes pa izročamo po rokah ekscelence preuzvišenega gospoda nadškofa Stanislava Božjemu blagoslovu obnovljen kip svetega Jožefa. Naj svojo mogočno priprošnjo bdi nad našimi družinami, spodbujamo že, da bodo pokončni kristjani in prosi za pokoj umrlih, še posebej tistih, ki so se znašali nad kapelico, kjer je sveti Jožef našel prvo domovanje. Sveti Jožef, prosi za nas. Hvala ti, gospod prodekan. Potem, ko smo kip prejeli, pa ga je naš zvesti ključar Bojan obnovil od sredine, se pravi notranjščine, do zunanjščine. In danes je v tej lepoti, kot ga vidimo tukaj, bil v takem stanju, posebej tudi zaradi poplav, da je bil res potreben obnove in danes je resnično, je še bolj star kakor nov, lep je. Darilna pogodba volilo pa pravi tako. To darilno pogodbo sklepata župnija Trzin in župnija Vir kot enakovredni in enakopravni pogodbenici v soglasju z ordinarjem. Potem, ko so se na predlog župnika Aleksandra in s privoljenjem župnika Boštjana v gospodarskem svetu in župnijskem pastoralnem svetu župnije Trzin, člani skupaj z župnikom Boštjanom posvetovali, so se soglasno odločili za naslednje. Župnija Trzin, lastnica kipa svetega Jožefa, s to pogodbo brezplačno, dokončno in neovrgljivo podarja lesen kip svetega Jožefa župniji Vir, katere glavni zavetnik je slavni mož preblažene device Marije. Župnija Vir je kip hvalevredno sprejela in ga po poplavah 2023, ki so prizadele tudi župnijo Trzin in sam kip svetega Jožefa, temeljito obnovila. Kip bo v priprošnjo in molitev krasil edino cerkev in župnijo domžalski dekaniji posvečeno slavnemu svetemu Jožefu. Postavljen bo ob zadnji steni prezbiterija na sredini, vse dokler dokončno ne uredijo glavnega oltarja. Nato naj se postavi na častno mesto pred župnišče ali cerkev. Naj vsem, ki se bodo priporočali slavnemu zavetniku in priprošniku najhujši sili in stiski, skupaj s svojo ženo, preblaženo devico Marijo, blagohotno naklanja obilno roso Božje milosti in nežno rešilno roko iz nebes. Darilno pogodbo sta v pričo preuzvišenega nadškofa ordinarja Stanislava Zoreta na oltarju župnijske cerkve svetega Jožefa podpisala zakonita zastopnika župni dr. Boštjan Guček, župnik Trzinski in Aleksander Urek, župnik Virski. Ta pogodba je sestavljena v dveh enakih in identičnih izvirnikih in je neovrgljiva. Vsaka župnija za svoj arhiv prejme en izvirnik. Na slovesni praznik svetega Jožefa, zavetnika vseh slovenskih dežel, delavcev in naših družin, slavnega moža preblažene device Marije in rejnika našega odrešenika Jezusa Kristusa 16. sušca 2024. leta po slavnem rojstvu našega odrešenika Jezusa Kristusa in v zlatem jubileju župnije Trzin ter srebrnem jubileju župnije Vir. Dr. Boštjan Guček, župnik Trzinski, Aleksander Urek, župnik Virski in monsignor Stanislav Zore, OFM, nadškof metropolit. Sedaj pa vabim gospoda prodekana, nato še sebe in potem gospoda nadškofa, da podpišemo to neovrgljivo pogodbo. Thank you.
prositi. Gospod Načkov, sedaj pa prosim še za blagoslov, pomeni eno dobro besedo za nas, pri svetem Jožefu in za Boga. Molimo. Bog, vir vse milosti in svetosti, dobrotno se ozri na nas, svoje služabnike, ki smo pripravili podobo svetega Jožefa. Naj čutimo, da posreduje za nas On, ki je postal Kristusov krušni oče in rednik, svetla priča evangeljskega življenja in je sedaj pri tebi naš priprošnik po Kristusu našem Gospodu. Spoštovani nadškof, spoštovani prisotni duhovniki, v imenu župnije Vir bi se vam radi zahvalili za darovanje današnje svete maše, gospodu nadškofu za zelo lep nagovor in za blagoslov prenovljenega kipa svetega Jožefa, našega zavetnika, kateremu se vsi radi priporočamo. V veselje in čas nam je, da ste bili danes z nami na tem praznovanju, tako da hvala lepa vsem skupaj in vsakemu posebej. Hvala lepa resnično za dobro besedo pri dobrem Bogu in svetem Jožefu. Vas pa vse skupaj povabim, da se še rahlo, sicer so napovedovali dež, pa vendar nam je svet Jožef zrihtal lepo vreme, da se malce še podružimo, zadržimo na trgu pred cerkvijo, tudi z gospodi, potem pa gospode tudi vabim v župnišča. Pohvaljujem vsem skupaj tudi za vaše darovane maše in prosimo gospod Načkov še za sklepni blagoslov. Pa je kakšna Jožica, Jože, Pepca, Pepe? Morijo sveta, kaj zaupati v sveta Jožefa, a nič? Ja. Vse najboljše za God, ki bo. Pa seveda vse najboljše tudi za včerajšnjega godovnjaka, ministranta Klemena. Ja. Blagoslova vsem. In ko bomo prosili za blagoslov, zdaj posebej prosimo, smo slišali veliko o kapelcah tamle v Trzinu. Vsak izmed nas ima svojo kapelco. Naj sveti Jožef pazi na to kapelco. Skrbi za njo, jo varuje. Seveda pa to ne bo šlo brez nas, da bo v nas vedno živa Božja navzočnost. Živa Jezusova beseda in živ tudi Gospod Jezus, ki bo po nas prinašal evangelij temu svetu. Prosimo za blagoslov. Gospod z vami.
Bog je slava in sreča svetnikov, nam je dal obhajati današnjo slovesno spomin svetega Jožefa. Naj vas vedno blagoslavlja. Prošnja svetnikov naj vas reši sedanjega zla, njihov zgled naj vas spodbuja k svetemu življenju, da boste vidno vneto služili Bogu in ljudim. Bog vam daj, da bi se skupaj z vsemi svetimi radovali v tisti domovini, ki jo je Bog pripravil otrokom svoje cirkve. Amen. To naj vam in vsem vašim podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Pojdite v miru. Gospodine, to je to. Ja, to je srečo. To je srečo.
Dobro, zdaj pa povejte mene, prosim. Tako, tri, štiri, malo smeška še damo. Odlično. No, hvala lepa. Svitko, nekaj smo bili, pa sem jaz skupaj z novinci cirko čistil.